postavi dober čas. Ne bom rekel najboljšega, bom pa rekel dobrega. Ajaj, Dick Gruber, naslednji, ki tule ni prišel prek ceste pravilno. Sicer do plavega kola dobro, sicer pa potem preveč ostro in prevozil rdeči kol. In nastradala je palica potem. Venturoz zdaj še vedno v konkurenci na 8. mestu, tik pred Hadalinom, če bo ostalo pri tem.